spoštovani svečani zbor, dragi gostje, imenu predsedstva Evangeličanske cerkve v Republiki Slovenije vas srčno pozdravljam na skupni luteransko-katoliški spominski slovesnosti o 500-letnici reformacije od konflikta do skupnosti združenih v upanju. Slovesnosti, s katerimi po Evropi obeležujemo 500-letnico reformacije, potekajo v znamenju nadaljnega približevanja med obema velikima cerkvama, luteransko in katoliško. Prvič v zgodovini sploh je vrhovni poglavar katoliške cerkve, papež Frančišek, otvoril kakšno jubilejno obeleževanje reformacije. Letos na praznik reformacije je to storil v švedskem mestu Lund. Danes, tudi tu v Murski Soboti, v malem Lundu, slovenski luterani in katoličani praznujemo veliko obljubo krščanske vere. Upamo, molimo in hrepenimo po edinosti, ki bo svet prepričala o tem, da stari Kristus živi in je na delu med nami. Bogoslužje v Lundu je sledilo bogoslužnemu formularju, ki je odraz ter liturgijsko udejanjanje teoloških premislekov iz mednarodnega luteransko-katoliškega dokumenta od konflikta do skupnosti. Temu bogoslužnemu formularju bodo sledili tudi pri današnji spominski slovesnosti in ekumenskem bogoslužju. Pri današnji slovesnosti posebej pozdravljam vas, dragi gostje, predstavniki Rimokatoliške cerkve, ki so danes med nami. Stanislav Zore, ljubljanski nadškof in metropolit. Dr. Stanislav Lipovšek, celjski škof in predsednik Sveta krščanskih cerkva. Dr. Peter Štumf, murskosoboški škof. Dr. Joško Pirc, predstavnik Koprske škofije. Njegova ekscelenca, nadškof Julius Janus, apostolski nuncij v Republiki Sloveniji. Med nami je predstavnik Pinkošne cerkve, dr. Daniel Grabar. Prav tako predstavnika Srpske pravoslavne cerkve, Milan Duduković, namestnik metropolita za Slovenijo in Milan Jovanović. Predstavnika islamske verske skupnosti, imama Ibrahim Balanović in Zinaid Muhmatović. V veliko veselje in zadovoljstvo nam je, da ste se naše spominske slovesnosti udeležili visoki predstavniki državne in lokalne skupnosti. Pozdravljam vas, gospod Borut Pahor, predsednik Republike Slovenije, in se vam v tej priložnosti iskreno zahvaljujem, da je Vlada Republike Slovenije na vašo pobudo sprejela sklep, da se v Sloveniji leto 2017 razglasi za leto reformacije. Sami pa ste sprejeli predsedovanje častnemu odboru za pripravo obeležitve leta reformacije. Hvala vam. Pozdravljam vas, dr. Gregor Lesjak, direktor Urada Vlade Republike Slovenije za verske skupnosti. Prav tako so med nami še gospod Jožef Horvat, predsednik odbora Državnega zbora za zunanjo politiko, gospod Marjan Maučac, sekretar Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Silvester Gaberšek, predstavnik Ministrstva za kulturo, gospod Damir Ivančič, direktor policijske uprave Murska Sobota, gospod župan mestne občine Murska Sobota, dr. Aleksander Jevšek in župani pomurskih občin. Prisrčan pozdrav vsem ostalim gostom z področja politike in gospodarstva ter vsem vernicam in vernikom Rimsko-katoliške in Evangeličanske cerkve. Vsem želim blagoslova, polno bogoslužje.
Po krstu ljudje postanejo del budje tega.
seboj povezani kot udje Kristusovega telesa, za vse velja, kar pravi Pavel, v prvem pismu Korinčanom, 12. poglavje, 26. verzica. Če en ud trpi, trpijo za njim vsi udje. Če je en ud v časti, se z njim veselijo vsi. Kar se tiče enega uda telesa, se tiče vseh drugih. Če se tudi evangeličanski kristijani spominjajo dogodkov, ki so privedli do posebnega lika njihovih cerkvenih skupnosti, tega ne bi radi storili brez svojih katoliških sokristijanov. Ko se vam spominjajo začetka reformacije, res nježnejo svojih krst. Molimo. Jezus Kristus, Gospod Cerkve, pošli nam Svetega Duha. Razsvetli naša srca in ozdravi naše spomine. O Sveti Duh, pomagaj nam, da se bomo veselili resnično krščanskih darov, ki jih je v Cerkev prinesla reformacija. Naj bomo pripravljeni, da bomo delali pokoro za zidove, ki so nas delili in so jih postavili naši predniki in pripravi nas za skupno pričevanje in službo v svetu. Amen. Thank you.
da radi so iz srca hvaleli za to, kar so jim odprli Luter in drugi reformatorji. Razumevanje Evangelija in vere vanj. Uvid v skrivnost trojedinega Boga, ki se sam po milosti predstavi ljudem in ki ga je mogoče sprejeti samo v polnem zaupanju v Božjo ljubo. Uvid v svobodo in gotovost, ki ustvarja Evangelij. Uvid v ljubezen, ki prihaja iz vere in se po njej prebuja. In upanje v življenju in smrti. Upanje, ki ga prinaša vera, živo druženje z Božjo besedo, katekizmi in cerkvene pesmi, ki prevajajo vero v življenje, duhovništvo vseh krščenih vernikov in njihovo poklicano skupnemu poslanstvu cerkve. Luterani se tudi zavedajo, da tisto, za kar se zahvaljujejo Bogu, ni dar, ki si ga morajo lastiti le sami. Ta dar bi radi delili vsemi drugimi kristijani. Katoličani in luterani imajo toliko skupaj v veri, da morajo biti skupaj orežni. Po pogubljeni spletni drugega Vatikanskega koncila, katoličani z veseljem priznavamo in cenimo resnično hrščanske dobrine in skupne dediščine, ki jih najdemo pri bratih, ki so ločeni od nas. Oceni in zdravilno je, da bogatstvo in delovanje duhovne moči prepoznavamo življenje drugih, ki oznanjajo Kristusa, časi celo tako, da darujejo življenje. Kajti Bog svoji deli vedno čudovit in očudovanje vredi. V tem duhu katoličani in luterani objemamo drug drugega od sestrnega Mate Gospodine. Skupaj se veselimo resnično krščanskih verov, ki jih po volji sprejemamo ali ponovno odkrivamo na različne načine. S prenovo in evangelijskimi okolci. Ti delovi so osnova za njihovo zahvalo. Ekumenska pot omogoča luterani in katoličani, da skupno razumevajo in razsvojajo spoznanje Martina Lutra in njegovega duhovnega iskustva in evangelija o Božji pravičnosti, ki je hkrati Božja milost.
vprašati, o Bog, za mnoge teološke in duhovne uvide, ki so nam pokazali pot, ki so nam bili s tem dani z reformacije. Zahvaljujemo se ti za dobre spremembe in reforme, ki so vznikle iz reformacije same, ali pa so se rodile iz soočanja z njimi izzivi. Zahvaljujemo se ti za obdelovanje Evangelija, ker je še posebej negovala reformacija in je vse številnim ljudem dal mož, da želijo uveriti Jezusa Kristusa. Amen. Skupno spominjanje 2017. izraža veselje in hvaležnost. Luteranom in katoličanom pa mora tudi omogočiti, da bi občutili bolečino nad napakami in žalitvami, krivdo in grehe oseba in dogodki, katerih se spominjamo. V 16. stoletju so katoličani in luterani pogosto svoje nasprotnike ne le napačno razumeli, ampak so njihova mnenja pretirano prikazovali in jih karikirali, da bi jih smešili. Vedno znova so se pregrešili proti osmi zapovedi, ki prepoveduje po krivem pričati o bližnjem. Priznavamo, da smo ločitve iz preteklosti ohranili v našem lastnem mišljenju in dejanju. Kot skupnost in kot posamezniki okoli nas gradimo številne zidove. Duhovne, verske, fizične, politične zidove, ki vodijo v diskriminacijo in k nasilju. Gospod, odpusti nam. Thank you.
iz globočine kličem k tebi, o Gospod. Gospod, usliši moj glas. Tvoja ušesa naj bodo pozorna na glas moje prošnje. Če boš pozoren na krivde, o Gospod, Gospod, kdo bo mogel obstati? Toda s teboj je odpuščenje, da bi te strahoma spoštovali. Upam, Gospoda, moja duša upa. Čakam na njegovo besedo. Moja duša čaka na Gospoda. Bolj kakor stražari na jutro. Stražari na jutro. Izrael, pričakuj Gospoda. Zakaj pri Gospodu je dobrota? Pri njem je obilje rešitve. On bo rešil Izraela vseh njegovih kriv. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bila v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Kristus je pot, resnica in življenje. On je naš mir, ki ruši zidove. On nam po svojem duhu vedno znova omogoča nov začetek. Po Kristusu spoznavamo oproščanje in spravo. Po njemu smo okrepljeni za zvesto, skupno pričevanje v našem času. Amen. Mir Kristusa naj vlada v vaših srcih, kajti kot udi enega telesa smo poklicani k miru. Mir Gospodov naj bo vedno z vami. Podajmo drug drugemu roko pod znak miru in znak svatbe. Thank you.
nadškof Škofje in duhovniki, spoštovani predstavniki drugih cerkva in verskih skupnosti, spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, spoštovani gospod župan mestne občine Murska Sobota in vsi ostali prisotni gostje, drage sestre in bratje, povirje od Jezusa Kristusa. Pridigi papeža Frančiška in generalnega sekretarja Svetovne luteranske zveze Martina Jungeja, pri ekumenskem bogoslužju v okviru skupne luteransko-katoliške preditve ob spominu na reformacijo v Lundu na Švedskem, sta temeljili na Jezusovi priliki v resnični vinski trti iz Evangelija po Janezu iz 15. poglavja, katero besedilo smo pravkar slišali. Besedo zgodovinsko, včasih se prehitro uporabljajo, a za ekumensko bogoslužje, ki je potekalo 31. oktobra letos v Lundu na Švedskem, je vsekakor prav. Kdo bi si pred 100, pred 50, ja, celo pred 20 leti upal sanjati, da bosta leta 2016 Svetovna luteranska zveza in Katoliška cerkev skupaj gostiteljici ekumenskega bogoslužja ob obletnici reformacije. Kdo bi si lahko predstavljal, da bodo bogoslužje na dan reformacije skupaj vodili predsednik in generalni sekretar Svetovne luteranske zveze in papež. A na začetku 500-letnice reformacije se je to uresničilo. Luterani in katoličani smo se skupaj spomnili reformacije in njenih sadov. Se zahvalili za dialog, ki je potekal 50 let in se zazrli v prihodnost. Podlaga za to je bil dokument skupne komisije za edinost od konflikta do skupnosti. Skupni luteransko-katoliški spomin na reformacijo v letu 2017, ki sta ga 17. junija 2013 na konferenci Sveta Svetovne luteranske zveze v Ženevi javnosti predstavila kardinal Kurt Koch, predsednik papeškega sveta za edinost kristijanov in Martin Junge, generalni sekretar Svetovne luteranske zveze. Ta dokument je osnova za skupno obhajanje obletnice reformacije. Na podlagi omenjenega dokumenta pa je v Lundu bila podpisana skupna izjava, ki vidi skupnost obeh cerkva kot dušno pastirsko odgovornost in perspektivo za prihodnost. Tako papež Frančišek kot predsednik Svetovne luteranske zveze Škof Junan sta poudarila, da si luterani in katoličani zaradi dialoga in skupnega pričevanja nismo več tujci. Ne smemo se sprijazniti z razdvojenostjo in odtujitvijo, ki se je med nas prikratila z ločitvijo. Hkrati pa vernike pozvala, da skupaj, skupnimi močmi, pomagajo tisti, ki so na robu družbe. Intenziven in zaupanja poln luteransko-katoliški dialog je omogočil pot od konflikta do skupnosti. Posebej pomembno je in veselimo se lahko, da danes, po skoraj 500 letih,
to pot skupaj stopamo tudi slovenski luterani in katoličani. S tem dejanjem se pridružujemo slavnosti, s katerimi se po Evropi in svetu obeležuje 500-letnica reformacije in katere bodo potekale v znamenju nadaljnega dialoga in zbliževanja med obema velikima krščanskima cerkvama. Zato tudi mi, sestre in bratje v Kristusu, z veseljem in hvaležnostjo lahko z upanjem zremo v prihodnost. Tudi nas, na Slovenskem, je razdeljenost v času reformacije in po njej oddaljila od pravega od prvotnega občutka, da smo kristjani Božje ljudstvo, ki si želi po naravi biti eno. Tudi mi se moramo iskreno ozreti na našo preteklost, priznati napake in prositi odpuščanja. Leto 2017 predstavlja zgodovinsko priložnost na poti k edinosti cerkve. S tem, ko bomo kristjani v spravljivi različnosti premostili bolečino delitev, bomo sveto polnem konfliktov in vojn skupaj lažje pričevali našo vero in ljudem pravili upanje. Naj v tem duhu pristopimo k temu zgodovinskemu trenutku, v katerem se mi, luterani in katoličani, zavezujemo, da bomo tudi našo slovensko preteklost prežeto z marsikatero bolečino in konfliktom postili za seboj in bomo stopili na to skupnost. Ni dvoma, to je obetajoče, a tudi zahtevno popotovanje. Postavljeno je v čas velike razdrobljenosti, ki ga zaznamujejo mnogi globalni konflikti. Še vedno prevečkrat se ukvarjamo s tem, kdo smo in kdo so drugi. In to poudarja še večje razlike med nami. Toda, kristjani imamo osvobojajočo milost Krsta, ki je Božje darilo in nas povezuje in združuje sredi našega ranjenega sveta, kjer so naši spomini pogosto zaznamovani z bolečino. Jezus, kot smo slišali v Evangeliju, pravi: ostanite v meni in jaz v vas. Kakor mladika ne more sama roditi sadu, če ne ostane na trti, tako tudi vi ne, če ne ostanete v meni. Brez mene ne morete storiti ničesar. Vsak med nami, sestre in bratje po Kristusu, je postavljen pred to izbiro, pred to odločitev, ki je temeljnega pomena v našem življenju. Podoba vinske trte je tudi znamenje upanja in zaupanja. Kristus sam se je utelesil in prišel na ta svet, da bi bil naš temelj. V vsakem pomanjkanju in suši je On naš izvir. Jezus ne reče: vi ste trta, ampak jaz sem trta, vi mladi. To pomeni, tako kot mladike pripadajo trte, tudi mi pripadamo njemu. In s tem, ko pripadamo njemu, pripadamo drug drugemu. Ta pripadnost drug drugemu ni kakršenkoli ideale, namišljen, simboličen odnos, ampak je pripadnost Jezusu Kristu.
Kristusom v popolnom življenjskem smislu. Če ostanemo na trti, bomo obrodili tudi sadove miru, pravičnosti in sprave, usmiljenja in solidarnosti, po kateri jočejo mnogi ljudje in ki jo prinaša edino Bog. Duhovna izkušnja reformatorja Martina Lutra, Primoža Trubarja in mnogih drugih nas tudi danes opozarja in nas opominja na to, da brez milostljivega Boga ne moremo storiti ničesar. Jezus nastopa kot naš posrednik pri očetu. To je tisto, kar nam daje moč in kar nas odbuja, da se pridružimo njemu. To je pričevanje, ki ga svet od nas danes potrebuje. Kot kristjani bomo verodostojne priče Božjega usmiljenja samo toliko, kolikor bodo odpuščanje, prenova in sprava med nami postali naša vsakodnevna izkušnja. S tem, ko branimo in služimo dostojanstvo vsakega človeka, vsakega posameznika, lahko skupaj poznanjamo in razodevamo Božjo ljubezen v današnjem času. Že stoletja, sestre in bratje v Kristusu, generacija za generacijo, beremo besedilo iz Evangelija, ki Jezusa predstavlja kot vinsko trto. Vendar, namesto, da bi besedilo brali kot spodbudo za utrditev naše skupnosti, smo se vse pogosto osredotočali na mladike, ki so jih odstranili iz trte. Tako smo videli drug drugega kot mladike, ločene od vinske trte, ločene od Kristusa. Tako kot med nami vidimo Jezusa danes, smo začeli na novo prepoznavati in videti drug drugega. Kajti vse bolj se zavedamo, da je mnogo več tega, kar nas združuje, od tega, kar nas ločuje. Smo mladike iste vinske trte. Smo eno v krstu. Zato smo se tudi danes brali pri skupnem bogoslužju, da bi ponovno odkrili, kdo smo v Kristusu in da svoje korake usmerimo v prihodnost skupnosti, v katero nas kliče Bog. Tako, da bomo mogli končno postati to, kar po Kristusu že smo. Mladike iste vrste trke. Spoštovani vsi navzoči, spoštovani gospod predsednik republike, spoštovani gospod apostolski nuncij v Republiki Sloveniji, drage sestre, bratje Slovenske evangeličanske cerkve, avzbuške veroizpovedi, spoštovana sobrata v škofovski službi, spoštovani duhovniki in sestre duhovnice evangeličanske cerkve v Sloveniji, spoštovani gospod predstavnika Srpske pravoslavne cerkve in predstavniki drugih kršćanskih cerkva, spoštovana predstavnika islamske verske skupnosti. Vse vas pozdravljam v imenu katoliške cerkve in tu navzočih škofov, duhovnikov, predovnikov, predovnic in vernikov katoliške cerkve. Pozdravljam vas in se vam zahvaljujem za vabilo, da skupaj začenjamo obhajati jubilejno leto ob 500-letnici reformacije, ki jo je 31.10.1517 v Wittenbergu začel Martin Luther.
To je dan, ki ga je naredil Gospod. Veselimo se in hvalimo Gospoda, da smo doživeli ta dan, na katerega smo čakali 500 let. Jubilejno leto, ki ga začenjamo, je priložnost, da bomo v tem letu nekoliko premerili razdaljo in nebeško stran in poskušali iskati odgovore na vprašanja, kaj nam naš Gospod Jezus Kristus, v katerem vsi živimo, se gibljamo in smo, sporoča po zgodovinskih dogodkih, ki so se zgodili v tem času. Eno je gotovo, tudi v tem obdobju se je ob vsem večkrat dramatičnem soočenju med svetlobo in temo, med grehom in krepostjo, uresničevalo delo odrešenja, tu in sedaj, med že in še ne, Božje odrešitvene zgodovine. Ponekod so zavregi, kaj ne bi pravzaprav praznovali ob 500-letnici reformacije. V Sloveniji nimamo teh težav. Saj smo našim slovenskim protestantom nad vse hvaležni za njihovo oznanjevanje evangelija in za veliko tiskanih knjig, posebej za katehizem, za abecednik in še posebej za celoten pravocenega pisma, ki je nam Slovencem omogočil vstop v polnost in bogatstvo Božje besede in smo se tako uvrstili med kulturne narode Evrope. Veseli smo, da 500-letnico reformacije prvič obhajamo ne v polemičnem, ampak v ekumenskem duhu. Ko na vseh ravneh slišimo, in danes smo že slišali, besedo papeža Janeza 23., ki je izgovoril na drugem vatikanskem koncilu, ki je dejal, da moramo najprej naglašati tisto, kar nas povezuje, da bomo ljubezni in resnici lahko reševali tudi tisto, kar nas še ločuje. To načelo volilo tudi člane Luteranske in Rimskokatoliške komisije, ki so za jubilej pripravili skupen priročnik z naslovom Od konflikta do skupnosti, ki smo ga letos v zbirki Cerkveni dokumenti izdali tudi v slovenskem prevodu. Ta drobna in izredno bogata knjižica, ki nas popelje skozi najvažnejša zgodovinska, teološka, kulturna in narodnostno-družbena vprašanja, ki so povezana z reformacijo. To je med drugim rečeno, da tega, kar se je zgodilo v preteklosti, ne moremo in ne smemo spremeniti. Navzočnost preteklosti v sedanjosti pa je mogoče razlagati tako, da zgodovino motrimo pod ekumenskim vidikom. Tudi teologi naj si v ekumenskem duhu prizadevajo, je rečeno dokumentu, da poiščejo to, kar je v razhajanjih, da celo, kar je v nasprotjih skupnega, in se trudijo za premagovanje razlik, ki še ločujejo cerkve. V luči prenove katoliške teologije je bilo na novo osvetljena tudi osebnost, vloga in pomen Martina Lutra. Iz njegovih spisov izhaja, da je bila njegova namera cerkev reformirati, ne pa cerkev razdeliti. To je potrdil tudi papež Benedikt XVI. Leta 2011 obiskal Agustinski samostan v Erfurtu, kjer je Luther preživel 6 let in dejal, da je teologija Martina Lutra velik izziv sodobnim teologom. Pa bi še med drugim povedal, da Lutru vprašanje o Bogu ni dalo miru. Vedno se je spraševal, kako je dosežen milostnega Boga. To je bila gonilna sila njegovega pastoralnega delovanja in teološkega raziskovanja. Nad vse pomembnih hvalevredno je bila učitev, da bomo evangeličani, avzburške veroizpovedi, to se pravi luterani in katoličani, skupaj obhajali 500-letnico reformacije. V odnoslavje, kot smo slišali, je bilo v ponedeljek 31. oktobra v Lundu na Švedskem, kjer je bila leta 1946 ustanovljena Svetovna luteranska zveza, ki združuje okrog 140 deželnih cerkva v 78 državah ima okoli 66 milijonov vernikov.
V Lundu so se zbrali številni predstavniki te svetovne zveze. Lund na Švedskem je ponedeljek preromal tudi papež Frančišek, ki se je udeležil ekumenskega srečanja in ekumenske molitve. Ker je Evangeličanska cerkev v Sloveniji članica Svetovne luteranske zveze, je razumljivo, da je na tem slavju bil navzoč naš gospod Škof, je za filom in nam je v tem pravkar tudi poročal. To srečanje je imelo zares močan zgodovinski pomen, ko so bili v molitvi zbrani luterani in katoličani na svetovni ravni. Danes pa doživljamo podoben zgodovinski dogodek, ko rečemo na deželi oziroma na državni ravni. Tako sta v Lundu Škof Monik Brunan, predsednik Svetovne luteranske zveze v imenu luteranov in papež Frančišek v imenu katoličanov podpisala skupno izjavo, ki zagotavlja, da se mora ta bratski dialog nadaljevati v smeri vedno popolnejše edinosti. Oba predstojnika obžalujeta in vzajemno odpuščata vse spore, nasilje in nesoglasja iz preteklosti in obljubljata, da se to med brati iste vere ne sme nikoli več ponoviti. Katoličani in luterani smo poklicani, da v moči vere Kristusa, združeni močmi, v večji meri pričujemo za Kristusa, v službi bratom in sestram, posebej tistim, ki so žrtve vojnih spopadov, terorizma, nasilja, naravnih nesreč in drugih težav v današnjem svetu. Naša medsebojna needinost, sovraštvo in nasprotovanje je v marsičem tudi pripomoglo k rastoči sekularizaciji, ter k verski in moralni krizi v družini in družbi. Medsebojno razumevanje, zaupanje in sodelovanje naj bi pospešovale tudi dobrodelne ustanove v obeh cerkvah. Zato je bila podpisana tudi izjava o sodelovanju med Caritas Internationalis in med dobrodelnimi ustanovami Svetovne luteranske zveze. Naše današnje slavje navdihuje Jezusova prilika otrti in nadihati, ko smo pravkar slišali. Jezus zagotavlja, da ostane v meni in jaz v njem, ta rodi obilo sadu. Odločilna je torej naša zvestoba Jezusu Kristusu. Danes veselim in hvaležnostno ugotavljamo, da so bili odnosi med Evangeličansko cerkvijo v Sloveniji in med katoliško cerkvijo vedno, zlasti v času druge vatikanske koncilije, prijateljski in rodovitni. Posod zlasti v Mariborski nadškofiji in v Soboški škofiji bi lahko našteli veliko dogodkov, ki to dokazujejo. Sem sodijo zlasti molitvena in druga srečanja v tednu krščanske edinosti. Mladi so radi sodelovali na ekumenskih pogovorih v Prekmurju. Evangeličanski katoliški duhovniki smo pripravili obrednik ekumenska cerkvena poroka, ki je v veliko pomoč duhovnikom in novo poročencem. Pomembno poslanstvo imajo tudi ekumenski zbornik, evangeličanski koledar in stopinje. A vsega ni mogoče našteti. Dovolite, da se spomni na dogodek, ki mi je osebno zelo nagovoril. Bilo je leta 1965, v letu, v katerem se je zaključil drugi vatikanski koncil. Bogoslovci smo v župniji istega civilne metoda v Ljubljani pripravili ekumensko srečanje v tednu krščanske edinosti. Predvideno je bilo, da so nastopili predstavniki katoliške, srbsko-pravoslavne in evangeličanske cerkve. Za predstavnikoma katoliške in srbsko-pravoslavne cerkve sta na ambon, kot tu se daj, stopila predstavnika evangeličanske cerkve, takratni senior Aleksandar Krčmar in duhovnik Vladimir Miser. Saboj sta razumljivo prinesla svetopismo. Prebrala sta odlomek, Bog pokliče Abrahama. Pojdi iz svoje dežele, deželo ti pokažem. In Abraham je šel, kakor mu je naročil Gospod. Zaprla sta vino. Nastala je tišina. Na to komentar. Abraham je šel, kakor mu je zapovedal Gospod. Čeprav je vedel, kam gre. In takrat, tudi danes velja nam. Bog nas kliče na pota popolnejše edinosti. Ne vemo, kaj nas čaka na te poti.
A vemo in to zelo jasno, da nas Gospod kliče, kakor je klical Abraham. Zato pojdimo na to pot. V veri, v ljubezni in zaupanju. Sestre in bratje v Jezusu Kristusu. Preden bi izpovedali našo vero v trojedinega Boga v apostolski veroizpovedi in prebrali pet skupnih zavez, ki naj nas resnično povežejo v bratsko-sestrsko skupnost, si morda vse jo prikličimo v spomin in razmislim še sledeče besede. Potrpi za vsem, kar v tebi še ni rešeno. Poskusi ljubiti vprašanja sama. Ne išči na silo vseh odgovorov, ki jih še ni moč dati, ker jih ne bi mogel živeti. Živi vprašanja zdaj. Morda boš potem zlagoma ne da bi opazil nekega daljnega dne zaživel odgovor. To naj nam da trojedini Bog. In zdaj vas vabim, da vsem vernim občestvom
v naši lepi domovini, v Evropi in širom tega sveta, kot verni ljudje in vsi ljudje dobre volje, izpovemo našo vero v apostolski veroizpoved. Verujem v Boga Očeta, vsemogočnega stvarnika nebes in zemlje. Verujem v Jezusa Kristusa, Sina Božjega, edino rojenega Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz device Marije, trpel pod Poncijem Pilatom, bil križan, umrl in bil pokopan. Šel je v smrtni kraj, na tretji dan je vstal od mrtvih, šel je v nebesa, tam sedi na desnici Boga Očeta vsemogočnega, od tam pride sodi žive in mrtve. Verujem v Svetega Boga, sveto vezono krščansko cerkev, občinstvo svetih, odpuščanje grehov, vstajenje od mrtvih in večno življenje. Amen. Dragi bratje in sestre, naša ekumenska obotri danje. Pred tem v poslušju smo se zavezali, da bomo storili vse, da bo naša skupnost rastla. Pet imperativov, zapisanih v dokumentu, od konflikta do skupnosti nam bo pred tem potrebno. Naša prva zaveza. Katoličani in luterani naj vedno izhajajo iz perspektive edinosti in ne iz perspektive ločitve, da bi krepili to, kar imajo skupnega, tudi če je veliko lažje videti in doživljati razlike. Malce mimo protokola. Ni najbolj bistveno to,
koliko kamnov vržejo vatre. Najbolj bistveno je to, kaj veš iz teh kamnov zgraditi. Zgradimo iz teh kamnov tudi vsi mi, iskreno, resnično iskreno, skupnost, bratov in sestra, vseh ljudi, dobre volje širom tega sveta. V tem duhu bova z gospodom Štefom Štomfom tudi midva zdaj prižgala najne svečke. Zavzemanje za edinost cerkve ne koristi le cerkvi sami, temveč tudi svetu, da bo svet veroval. Za svet, za cerkev in vse potrebne prosimo. Na vsako prošnjo bomo odgovarjali s pritrdilnim odgovorom: Kristus, usliši nas. Bog usmiljenja, v zgodovini se odravlja tvoja dobrota. Odkri srca vseh ljudi, da bodo našli tebe in tvojo usmiljenost, ki je večna. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Bog miru, premakni to, če se ne da premakniti, pomirej, ki ločujejo, danosti, ki preprečujejo spravo. Prinesi mir v ta svet, posebej v Slovenijo, posebej vsake kotičke naše države. Naj razbito spet postane eno in pokaži nam svoje usmiljenje. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Bog pravičnosti, zdravitelj in odrešenik, ozdravi vse, ki trpijo zaradi bolezni, revščine ali izobčenosti.
ponovno vzpostavi pravičnost za vse, ki trpijo prevlado zla, vsem podari novo življenje in nam pokaži svoje usmiljenje. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Bog, skala in pribežališče, varuj begunce, tiste brez doma in brez varnosti, vse zapuščene otroke. Pomagaj nam, da bomo vedno branili človeško dostojanstvo. Pokaži nam usmiljenje. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog, stvarnik, vse stvarstvo zdviguje v pričakovanju. Ne dopusti, da ga izkoriščamo. Nauči nas, da bomo živeli v sožitju s tvojim stvarstvom. Pokaži nam usmiljenje. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog, usmiljenje, pokrepi in varuj vse, ki so preganjeni zaradi svoje vere in vse ljudi druge vere, ki trpijo zaradi preganjanja. Daj nam Bogu, da bomo priznavali svojo vero. Tvoje usmiljenje traja večno. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog življenja, pozdravi boleče spomine, spremeni vso samovšečnost, ravnodušnost in ignoranco, prejmi nas z duhom sprave. Naj se odremo k tebi in drug k drugemu. Pokaži nam usmiljenje. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Bog ljubezni, tvoj sin Jezus nam razodeva skrivnost ljubezni med nami. Pokrepi edinost, ki jo ohranjaš celo v naši različnosti. Tvoja dobrota traja večno. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog, ki nas ohranjaš in hraniš, prevedi nas skupaj k evharistični mizi, spodbujaj našo skupnost, da bomo drug z drugim, skupaj skupnost, ki bo temeljila v tvoji ljubezni. Tvoje usmiljenje traja večno. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Zaupanju, da boš, ko Bog slišal naše prošnje za svet in za to, da so vsi kristjani v svojem pričevanju eno, molimo, kot nas je učil Jezus Kristus, Oče naš. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje srce, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega, ker tvoje je kraljestvo in moč in slava na veki. Za vse, kar Bog v nas in po nas stori, za vse, kar Bog stori brez nas, hvala tebi, Bog. Za vse, v katerih je Kristus živel pred nami, za vse, v katerih Kristus živi poleg nas, hvala tebi, Bog. Za vse, kar nam prinaša njegov duh, za to, kar v nas njegov duh pošilja, od konflikta do skupnosti. Hvala tebi, Bog. Blagoslov Boga Očeta, Sina in Svetega Duha naj bo z vami in na vaši skupni poti, zdaj in na veke veko. Amen.
vsem, ki ste se udeležili tega našega bogoslužja, izrekel prisrčna hvala. Hkrati pa v imenu Evangeličanske cerkve v Sloveniji in Rimokatoliške cerkve v Sloveniji vabim se povabljene goste v dvorano tukaj na Lepi, dvorano centra na kratko druženje. Ko ostala Slovenija je poplavljena. Informacija je v Sloveniji dala identiteto, dala je jezik, pomagala ustvariti kulturo, ki jo je bogatila skupaj z drugimi verskimi skupnostmi in vsem, kar je v stoletjih prekvašalo našo skupnost. In zdaj smo se kot ljudstvo, kot država, tisti, ki verujejo v enega ali drugega Boga, tisti, ki ne verujejo v nobenega. Vsi znašli na robu nekega časa, v katerem se zdi, da je sporočilo tega dogodka zelo dragoceno. Gradimo na tistem, kar nam je skupnega. In sprejmimo tisto različnost, ki je neizogibna. To je neko sporočilo, ki se mi zdi zelo dragoceno po 500. obletnici reformacije, ki je, kot rečeno, tako pomembna za Slovenijo, ne nazadnje tudi za Evropo. In upam, da bomo tudi Slovenci, ki nam je reformacija toliko dala, gledali v prihodnost z upanjem in ne strahom, prav s tem spoznanjem. Gradimo na tistem, kar nam je skupno, spoštujemo tisto, kar je neizogibno različno.